Dobrodošli, jaz sem Marko Žerjal in to je pregled novic za leto 2019. Za prvi škandal leta je poskrbel režiser, dramatik in prevajalec Boris Kobal, s tem, ko je na natečaj za izvirno slovensko komedijo postal igro z nekam italijanskim privdihom. Kot sem prebral eno izjemno kratko notico, na neko podobno temo Črni kroniki, ampak iz italijanskih krogov. Na to njegovo kontroverzno potezo je bilo čez leto povedanih že toliko štosov, da se je že kar malo težko spomniti kaj originalnega. Zdaj vem, kako se je Kobal počutil. Dari Krajčič je letel iz mesta poslanca, potem ko je v okviru družbenega eksperimenta ukradl sendvič. Jaz sem zdaj vmes šel pa en sendvič tjale dol v trgovino. No in potem sem se odločil, da jaz pa preveril njihov sistem kontrole, če ti odneseš kaj iz trgovine ven. Sicer pravi, da je pošten in zaupanja vreden človek, ampak kaj češ, lačen si ful drugačen. Slovensko javnost je naravnost šokiralo, ko so Zala in Gašper zmagali na Emi svojo pesmijo Sebi. Ne, res, eni prav niso mogli fucking verjeti. Letos smo tudi v Sloveniji dobili dva lesena kipa, tako Donalda kot Melanie Trump. Ni še jasno, če je les kot material za kip bil izbran iz ekoloških ali simboličnih razlogov. Lahko bi uporabili tudi kamen ali bron, ampak eni pravijo, da se karakter predsednika ZDA najlažje izrazi čez les. Zoranu Jankoviću so se postavili nasproti kmetje, ko je poskušal graditi kanalizacijo. Ne vem zakaj, ker v primerjavi s tistim odpisom 29 milijonov dolga, to leto sploh ni bil njegov najbolj umazan posel. V Žusterni se je bilo zaradi izpusta fekali letos možno kopati še v čem drugem kot v morju. Zaradi previdnosti in vonja po fekalijah, ki so ga inšpektori zaznali tudi ob današnjem vzorčenju morja, na Agenciji za okolje še naprej odsvetujejo kopanje na kopališču Žusterna in pri Moletu. Zdaj, ene ptice lahko najdemo bolj ob sladki vodi, ene ptice najdemo bolj ob slani vodi, ampak ob taki vodi, kot je bila v Žusterni, najdemo lahko samo vece račko. Letos je v Sloveniji bil tudi odprt prvi SP za prostitucijo. Tako je, v Sloveniji imamo samostojno podjetnico v samostoječih najlonkah. Kaj naj rečem, končno ena SP-evka, ki bo vesela, če jo pridejo Dursovi inšpektori jeba. Letos smo lahko tudi spremljali propad edinega slovenskega letalskega prevoznika Adria Airways. Bil je boleč za potnike, bil je boleč za zaposlene in iskreno povedano je bil boleč tudi za gledat. In odgovor vlade na ta proces je bil, da bi bilo dobro ustanoviti še enega letalskega prevoznika. Ker delati vedno znova iste stvari in pričakovati drugačne rezultate je preprosto definicija politike. Neznani storilec je v okolici Gornje Radgone sabotiral kombajne tako, da je v koruzo nastavljal jeklene palice. Policija storilca še ni našla, ampak mislim, da mu je bolj v interesu, da ga najdejo oni, kot pa oškodovani kombajnisti. Policisti ga bojo postavili pred sodnika, ampak tej drugi ga znajo postaviti pred kombajn. Na Gorenjskem jim je vse povsod uhajal plin. Kdo je za to kriv še ni znano, ampak dobra novica je, da če še kje pušča, mogoče letos v Kranju sploh ne bojo rabili raket za imet ognjemet. Če Gorenci zvejo, da se da tako prišparat, po moje plinovoda sploh ne bojo popravljali. V izolski bolnici so ujeli lažno zdravnico, ki je svojo delovno mesto pridobila s ponarejeno diplomo. Razkrinkal jo je šele kardiolog Gorazd Plevnik. On ne ve, da je, ne vem, mogoče organ sestavljen iz celic, take osnove, ne, da ima celico jedro, da je, ne vem, da obstaja DNA, RNA, da je, obstaja, ne vem, bog ne da, da bi vedela, kaj je to transkripcija, ne vem, kaj je to sinteza proteinov in tako naprej. Ja, vidiš, punca, to pa je napaka, da ponarediš izobrazbo za službo, kjer dejansko nekaj moreš znati delati. Če bi šla v politiko, je ne bi noben posumil, ker tam več škode, ko delaš, manj stopaš. Letos so nas najprej futrali s poljskimi kebabi, ki so bili narejeni iz bolanega goveda, potem s čevapčiči, ki so jim dodali žveplo v prahu, in na koncu še z avstrijskim mesom, ki je bilo tako neprimerno, da nam rajši niso niti povedali, kaj je z njim narobe. Če gre tako dalje, ali začnemo vsi gojiti svojo živino, ali na piknikih vlečemo slamce in vržemo na roštilj tistega, ki povleče kratko.
Kriptomilijonar Damjan Merlak, ki je skupaj z Nejcem Kodričem ustanovil podjetje Bitstamp, je letos kupil 4 hotele v Bohinju. Uf, Kodrič bo masno plačal naslednji krok, ko pristane tam. Najbolj odmevni Slovenci leta 2019 so bili Primož Roglič, Luka Dončić in Melania Trump. Če je kdo upal, da bomo med njimi imeli tudi kakšnega zmagovalca s stalnim prebivališčem v Sloveniji, očitno ne razume naše dohodninske lestvice. Te procenti ne pomenijo samo, koliko ti računajo, ampak tudi kakšna je verjetnost, da bo nekdo rajši spizdil tujino, da ne rabi plačat. Letos smo tudi dobili kazen za nabiranje zvončkov. Če pa jih že nabirate, jih naberite le en šopek oziroma toliko, kot jih lahko držite med palcem in kazalcem. Če jih boste več, vam lahko inšpektor izreče globo od 100 do 300 evrov. Končno, da nekdo ukrepa, če ste male kriminalce z iskrivimi očmi in rdečimi lički. Od zdaj naprej, če vas inšpektor zaloti z malo prevelikim šopkom, boste mogli en drugačen šopek nabrati še za proračun. Slovenska vojska ni imela najlepšega spričevala letos. Dobila je oceno zadostno za delovanje v miru in nezadostno za delovanje v vojni. Okej, razumem, da nimajo kaj dosti za narediti, če nas napade kira država večje od Malte. Ampak da so še za pripravljenost v miru komaj dobili 2, bi se bilo že malo zavprašati, če jim ne bi bilo boljše vzeti orožja in jih poslati domov igrat Fortnite, preden si jih dokakšno oko istakne. Neki neznanci so razstrelili bankomat v Divači in iz njega pokradli denar. Končno po dolgem času spet en primer, da Slovenci ropajo banke in ne obratno. Dosti je bilo tudi ukvarjanja z nezvestobo v slovenski politiki. Premjeru Šarcu so očitali, da je v Sovi zaposlil svojo bivšo ljubinko, lepo Natašo, medtem ko je Jelinčiča njegova žena zapustila za mlajšega ljubimca. Zgodbe so se sicer zelo različno začele, ampak mislim, da se bojo obe končale s tem, da nekdo spi na kauču. RTV je spremenila vse vaše mobitele in računalnike v častne televizije. Ker imate na njih ponovem možnost gledanja njihovih vsebin v visoki ločljivosti, vam bo zato računala, kot da jih dejansko gledate. Kar je kot, da bi vsi bili kaznovani za umor, samo ker imamo možnost nekoga za bost. Čeprav je to, tako kot gledat RTV, nekaj, na kar večina ljudi ne bi niti pomislila. V Mariboru so letos presenetljivo imeli še večji dogodek kot martinovanje in sicer bombe. Maribor torej čaka največja evakuacija ljudi po drugi svetovni vojni in vsi so seveda že v pripravljenosti. Razlog pa, konec tedna so našli 2 neeksplodirani letalski bombi. Zaradi njih so morali evakuirati del Maribora, kar je sprožilo večjo masovno selitev Štajercev, kot da bi v Gradcu imeli zastonj špricer. Na srečo so bombe deaktivirali brez incidenta, ker v nasprotnem primeru bi se lahko zgodilo, da kdo ne bi več našel svoje hiše. Spet, kot če bi v Gradcu imeli zastonj špricer. In ko smo že pri tekočinah, slovensko obalo je poplavilo morje. Ful ene škode je bilo na avtih in stavbah in to je več ali manj to. Se samo meni zdi, ali so poplave najbolj nezanimive od vseh naravnih katastrof. Mislim, imaš požare, imaš potrese, imaš orkane, in imaš poplave. Najbolj dolgočasna večmilijonska škoda, kar jih boste kdaj videli. Najbolj markantna novica leta pa je po moje bila, ko je Sebastian Abramov prepričal svojo 21-letno partnerko, da si je pustila odrezati roko. Tukaj imam res mešane občutke začudenja, ogorčenosti, in pa tudi malo občudovanja. Mislim, glejte, v kaj jo je uspel prepričati. Kako sploh načneš tak pogovor? Ej, poskušam izvesti eno zavarovalniško goljufijo, kaj mi daš še na roko? In tako, kot smo leto začeli s plagijatorjem, ga bomo s plagijatorjem tudi zaključili. PewDiePie je konec decembra obiskal Slovenijo, da bi si mirogal s tem, kako lagodno živi od kopiranja mojih vsebin. Kot navadna reva se je neki slikal pred Predjanskim gradom in potem zbežal nazaj v Italijo, preden ga jaz dobim v roke. Vem, da o tem ne bi smel imeti lastnega mnenja, ampak po moje je izpadl s tem kar pička. Okej, to je bilo to za leto 2019. Se vam zdi, da sem kakšno novico spregledal?
Ne, samo nisem imel nobene fore na njo. Lajkajte toti video, čuj, in obvezno se subscribejte na moj kanal, da uresničimo veliko željo moje plesni in prehitimo lepo afno v naročnikih. Ej, srečnega in zdravega.